Zdaj, moram reči, kaj je iz prvega razloga, ker je ta Potemkin en izmed dveh filmov v zgodovini, katerem je bilo največ tako, kot vse napisano. Vse napisano, ne. Nek kritik je lepo povedal, da Potemkin ni tako plul po Črnem morju, kot je plul po morju Črnila. Zdaj, drugi film je Državljan Kane, seveda. Zdaj, in podobno, kot Državljan Kane, je imel tudi Potemkin določene težave s prikazovanjem. Zelo če smo videli, recimo, ne. Ni uspelo pokazati rdeče zastave. Mislim, glede Državljana Kane je znano, da ni dost manjka, pa tega filma sploh ne bi bilo, a ne? Ker je užaljen medijski mogotec William Randolph Hearst, zahteva njegovo fizično uničenje. Zažig celo, ne, uspelo pa vse to, da si je komaj kateri kinematograf v Ameriki upal pokazati Državljana Kane. Zdaj, potem, ker je bilo malo drugačne, se ni imel držav doma, v Sovjetski zvezi, imel je celo stalnost, na primer, Bolšoj teatru, pač pa je imel težave v tujini, ne, in prav zaradi tega svojega slovesa in kvalitete revolucionarnega filma. Zdaj, v marsikateri državi na Zahodu so film za takrat prepovedali, ali če že ne prepovedali, pa so vse dovolili kakšne cenzurirane verzije. Obejno so se pa vseeno znašli, recimo, cinefilski krogi, a najrazlasti, recimo, London Society, v Londonu ali pa pariški Arkini, ki so film prikazovali v originalni verziji. Tako da v tem filmu bilo že takrat, mislim, malo veljal, kako vem, najboljši film spela. In je, čeprav med tem, ko recimo na današnjih lesticah Državljan Kane še zmeri na prvem ali drugem mestu, ne, je pa že potem, ki pa zdaj so niže dol. Ampak jaz bi vseeno imel eno cenzurirano verzijo, sedaj zato, ker jo je že, ker se zdela zanimiva že mađarskem teoretiku Vili Balašu, avtorju knjige Vidni človek iz leta 24, Duh filma iz leta 30, ne? In v njegovi filmski kulturi, kakor je Francem Brenk naslovil prevod njegove knjige, film Werden und Wesen einer neuen Kunst, je najdemo recimo poglavje v Čevarjev škarje, neko anekdoto, ki jo Balaš uporabi v potrditev, kako je mogoče z montažo, zacitiram, mele pest, moraš tudi prepesnjevati in ponarejati. Zdaj, to je torej anekdota o oklepnici Potemki, ki jo je hotela odkupiti neko skandinavsko podjetje za spasovanje filmov, kot so takrat rekli, da so poterjen. Gre pa takole, citiram Balaša, ne. Tankajšnja cenzura pa je bila mnenja, da, piše Balaš, ne, da je film preveč revolucionaren, spasovanca pa ni imela namena, da bi se rekla dobičkom od posredovanja toliko slovitega filma. Zaprosila je, naj dovolijo, da film malo premontira. Eisenstein ni ustregel, njihovi prošnji pod pogojem, da ne smejo ne izločiti, ne dodati nobenega posnetka. In Skandinavci so odgovorili, da bodo spremenili samo zaporedje posnetkov. In po Balašu so res premestili samo eno sekvenco. Prizor s pripravami na eksekucijo upornih mornarjev so začetka filma predstavili na konec in tako dobili slika Balaš povsem drugačen film, ki ga tako opisuje. Na ladji izbruhne upor, ne vemo za njegove vzroke in tudi ne vidimo pretresljivega prizora priprav na streljanje, ki je bilo preprečeno v zadnji trenutku. In potem pa film poteka nedotaknjeno po izvirniku, vse do prihoda carskega ladjevja. Toda s tem se film ne konča. Prilepili so mu prizor streljanja, ki se bo izrezal začetka filma. In nenadoma gledamo uporne mornarje, kako drhtijo pred cevmi pušk.
In sicer za tega, ker je priplulo carsko ladjevlje, ki izpostavlja red. Kapitan šele ta hip ukaže strele. Tako se konča torej ta skandinavska verzija Potemkina. Film v tej verziji ne prikazuje, da je četa, ki ne bi streljala, na mornar, da se ta četa oprla, torej na ladji so se oprli, tudi častniki, so napravili red in grešniki so bili veliko zadovoljstvo tedanje skandinavske cenzure, pravično kaznovani. Tako so sprevrgli najbolj revolucionarni film v najbolj kontrarevolucionarnega. Ne da bi karkoli spremenili v samih kadrih in v mestnih besedilih. Zamenjali so le zaporedje kadrov, spremenili so montažo, delo škari. So piše Balaš. Zdaj, torej, ta odlomek se navedal skoraj celoti iz dveh zlogov. Eden je bolj banalen, drugi pa bolj načelen. Recimo. Ta banalen je ta, da recimo že z Balašovi zadnje besedje delo škari, kaže na to, da se je Balaš Eisensteinu hotel maščevati za njegov spis iz leta 1926 z naslovom Bela pozabljena škarja. No in Bela dokazal, da ni pozabljena škarja, s to skandinavsko verzijo Potemkina je pokazal, da lahko zarežejo prav tja, kjer najbolj zaboli. Se pravi pomen, še posebej v revolucionarni pomen filma. In drugi razlik pa ta, da Balaš sicer že v uvodnih poglavjih o montaži trdi, da je montaža posledna filmsko ustvarjalno delo in da kot vizualna asociacija daje posnetkom poslednji smisel. Tudi, kot kaže ta anekdota, se ne strinja z Eisensteinovo idejo in prakso montaže. Zdaj, če vzamete katerokoli zgodovino filma Rocha, boste našli poglavje o sovjetskem filmu montaže. Zdaj, v nemem filmu, sicer 20-ih letih je bil film sicer res še nema, ampak vsi so že poznali montažo. Zdaj, odkud torej ta ideja, mislim, sovjetski film montaže? Jaz ne bi zdaj na široko razlagal, ampak bi nakazal samo dva vira. Eden bom rekel, da je bil znotraj filmski, bi rekel, drugi pa zunaj filmski. Znotraj filmski bi bil recimo tale. Da so pač mladi sovjetski filmari, ki so nastopili po oktobrski revoluciji, in nekateri med njimi so bili še malo prej rdeči armejci, med njimi tudi Eisenstein, in so tudi bili zelo tesno povezani s tedanimi avangardnimi gibanji, zlasti konstruktivistom v Rusiji. Skratka, ti filmari so odkrili pomen montaže nekaj drugje seveda kot v ameriškem filmu in to zlasti pri Griffithu. Griffith sicer seveda ni znašel montaže, znal je pa zelo dobro uporabljati. In to zlasti dve njeni formi, to paralelna in križna montaža. Paralelne montaže gre za sočasen potek dveh linij dogajanja, spravi, da njena funkcija zlasti časovna. V križni montaži gre prav tako za dve linije dogajanja, vendar sta pa na nek način dramatsko povezani. Tako da je ta funkcija križne montaže predvsem zgrajevanje suspenza. Recimo ena pri Griffithu, ne bo klasični primer, tako križna montaža so tiste situacije, ki se imenujejo recimo rescue at last minute, se pravi rešitev v zadnjem trenutku. Recimo, ena najbolj znamenitih je v filmu Nestrpnost, ker Ku Klux Klan jahal pomoč skupini belcev, ki so nekaj koče, ki oblegajo v črnici. Mislim, zakaj je bila ta sekvenca recimo tako, mislim, ta primer križne montaže tako znamenit, čeprav je tudi v enem ideološko ogaben. Zdaj, spomnil bi na recimo, eno Hitchcockov primer, ki ga zelo rad podarja, pravi. Oziroma, tako bi, mislim, redi mora to povedati, da ta primer križne montaže
Razen tega, da funkcija gradnje suspenza, kaže tudi na to, da gledalčeva identifikacijska relacija filmu ni psihološka, ampak je bolj strukturna oziroma povezana z pripovedno situacijo. No, tukaj bi lahko šel ta Hitchcock kot primer poštev. Na Hitchcock recimo pravi, da nekdo, omenja primer, ne, nekdo odre v sobo nekoga drugega in začne brskati po njegovih predalih. Zdaj pokažete lastnika te sobe, ki se pravkar vrača domov, potem pa se vrnete k temu vlomilcu, ki ga občinstvo tem hipu najraje pozorilo, pazite, nekdo prihaja. Ta vlomilec ni nujno simpatičen, to je občinstvo v tem trenutku na njegovi strani. No? In prav zato gre tudi v tistem grifitovskem primeru križne montaže v nestrpnosti. Ne? Konkluz sklami pač vse prej kot simpatična zadeva, ne, tudi občinstvo je bilo v tistem trenutku, ko je prihajal na pomoč v oroženi skupini, a ne, na njegovi strani. No in prav te zadeve so tudi, te učinke montažne so mlade ruske filme najbolj očarali, ne sem njih, tudi samega njihovega šefa, Anatolija Lunačarskega, če sodim po njegove izjave, ne, ki pravi, da film je mogočno sredstvo, ki lahko na ljudi vpliva z idejami, občutki in razpoloženji. No in s tem sem že tudi pri tem drugem viru, ki mu pravim, da je zunaj filmski. Ne. To je pač oktobrska revolucija, ki je dala komunistično ureditev. In če ta negacija kapitalizma, potem bi tudi sovjetski film mora biti radikalno drugačen od ameriškega, od zahodnega, skratka od kapitalističnega. Ta postulat je bil tudi skupen vsem tedanjem sovjetskim filmerjem. Najbolj radikalno pa ga verjetno zagovarja od Ziga Vertov, ki je za njih bil ves vsakršnji gradni film, božoazni opi, božoazno slepilo, za edin pravi film, edin kino pravda, se pravi film resnica je tisti, ne, ki snema realnost v živo, neposredno. Zdaj, on je objavil tudi manifest, kino glas, se pravi kino filmsko oko, leta 23, ne, kjer recimo pravi, da filmsko oko, da film oko upravlja vse načine snemanja, v pospešenem gibanju, gibljivo kamero, obrnjeno sliko, animacijo, mikroskopske posnetke z najbolj nenavadnih zornih kotov in vse načine montaže, ki po ljubnem trenutku povežejo poljubne točke sveta in se ne zmenijo za zakone in navade tradicionalne filmske konstrukcije. V montaži je Vertov sicer potrdil, da navzoča vse v trenutka izbire snovi, a ne pa do končne obdelave filma. Pol zanimljiv je njegov recimo pojem montažnega intervala, ki bi recimo pomenil, da postavlja v svoj odnos dve oddaljeni podobi, ki sta nemerljivi z vidika narave človeške percepcije. To je recimo Žila Deleza dala pripričal, da je to razvil zavisno materialistično koncepcijo filma, oziroma je pojmoval film kot vizijo nečloveškega očesa, očesa v stvareh, v materiji. Ten drugo je, katera meni, je pač Leo Kulešov. On je ustanovil in vodil eksperimentalni laboratorij, ki razvaja razne montažne eksperimente. Najbolj znani eksperiment je tudi dobil ime, učinek Kulešov oziroma Kulešov učinek, pa je tale. Ne? Zdaj, iz nekega starega ruskega filma je Kulešov izrezal posnetke z igralcem Možuhinom in jih zaporedoma montiral s posnetki krožnika Juhe, razgaljene ženske na zofi ter mrliča na tleh. In ko so na to gledalci občudovali izredno Možuhinovo sposobnost izražanja občutkov lakote, erotičnega poželenja smrtne groze, je to Kulešova prepričalo
možnosti montažnega vplivanja na gledalčevo emocionalno dojemanje. Predvsem pa v tem, da za različne emocionalne in psihološka stanja sploh ni nujno, da jih posreduje igralec. Možuhino izraz je bil, obraz je bil skozi vseh prizorih, vseh kadrih, enako brez izraza, ne? ker gledalec sam imaginarno konstruira na podlagi montažne sugestije. Iz tega potem tudi, ko je šel potem v svoje aksiome, v svoje teorem, ki pravi, ne? Če ga kratko poznam. Da montaža ustvarja pomen, ki ni odvisen od vsebine posameznih kadrov, marveč od njihove razmestitve in povezave. Ne? Zdaj, prav s tem teorema oziroma s tem aksosijom je tudi ta ideja, oziroma ta poglavje filmske zgodovine sovjetske film montaže tudi najbolj povezano. Ne? In tudi sam Eisenstein je seveda tudi obiskoval ta Kulešov laboratorij. Zdaj, hkrati pa je bil tudi ta teorem, ki se ga poznaje, recimo, zagovorniki pa teoretiki finanskega realizma tudi najbolj kritizirali, začenši z bazenom, potem pa z Mitrijem, ne? Ki pravi, ne, da je, če namreč pomen ne temelji na samem kadru, to predpostavlja neposebno odnos do profilnskega materiala, namreč odnos, ki naj bi bil v škodo realnega. Recimo, pri Eisensteinu je povezava med kadr nastala na škodo realnega, prizor je dobil pomen le tako, da je uničil verodostojnost realnega. To so recimo glavni očitki iz filmskih teoretikov zagovornikov realizma. Zdaj, čeprav ta Kulešovo teorema bi lahko prevedli tudi takole, ne? V filmu so samo razlike, pomeni učinek označevalcev, ki so sami brez pomena. S tem seveda nočem reči, da so ruski filmari poznali Sosirjevo sakralno lingvistiko, poznali so pa ruske formaliste. Eisenstein, ki je bil med njimi najbolj izobražen. Ne? In ruski formalisti so tudi napisali zbor teoretskih razprav, poetika filma, kjer je naprimer Jurij Tinjavnev primerjal montažo s pesniškim jezikom in sicer montažo kot temeljno diferencijacijo filmskih podob, ki samim podobam podeljuje njihovo glavno vrednost. Ne? Ali pa Eichenbaum v problemu filmske stilistike. Film ima svoj jezik in svoje diskuzivne postopke in temeljni med njimi je prav montaža kot sintaksa filma. Zdaj, na te točke bi se zdaj lahko vrnil k tistim že prej omenjenem Eisensteinu na spisu, na katerega naj bi odgovarjal tudi Balaš, a ne, se pravi bela pozabljena škarje. Zlasti na pasus, kjer govori o filmskem simbolizmu. Ne. Tam Eisenstein pravi, da filmski simbolizem ne sme temeljiti na filmanem simbolizmu gest ali dejanj nekega lika, niti ne na neodvisnem simbolizmu simbolični značaja kakšnega kadra in prav tako ga ne smemo iskati v uporabi elementov iz likovne ali gledališke umetnosti. Filmski simbolizem je v približevanju simbolizmu jezika. Takšno približevanje pa poteka prek uporabe fragmentov, ki jih otoji njihovemu dobesednemu pomenu, se pravi prek montaža. Zdaj, te veliko citiram Eisensteina, ker treba reči, da Eisenstein je bil filmski avtor, ampak hkrati pa ogromno napisal. Ne, nekoga, mislim, da obstaja 6 debelih knjig njegovih zbranih del. Ne. Njegove spisi so, recimo že sam njegov spis, stil je precej heterogen, asociativen. A ne, tudi te njegovi koncepti so se spreminjali. Tukaj bi omenil samo enega, ne, koncept
атракција, која е најпогосто се повезува Ајнштајново име. Тај израз Ајнштајн прешу упорабу во спису из лета 23, монтажа атракција. И тај спис бил прт на Ајнштајнова сценографска и на режисерска искушна во гледалишчу Пролет Култа. И негове сценографија и режија се гледале на овани за изразито тежно пародирање и пиратирање и со за своја учинка најраја управлале физични елементи, рецимо. В режи задните Махиканца е со рецимо среди гледалишча, одзирамо се на одр поставил боксарски ринг, кер потекал дејански боксарски двобој. Рецимо Третјахове Пилинска маска е упрезорил во едни стари пленарни, доволно засмрејени, да обчинство скоро медлирало. Прав тако си велико способа при циркуски акробатики и наклонноскам ексцентризму. Спрај такшни учинки со оверли атеракција кој мочан тренуток спектакла кој прави. Кај позарија на своја техника, али кој агресивен елемент гледалишча, вендар не во смисло тистега психолошкога гледалишча, прави Ајнштајн, кај е атеракција само во теми, мар веќе во смисло очекувања, очекувитега, озирма непосредно активнега дејања. Пред себе види Ајнштајн во атеракцији примерно средство, с кој е лако ушел тему кој го навдарил свето грозо. Тој бил натурализм, драмска илюзија, аристотелска варијетност. Во филму, во негови филми се правил та принцип атракција нити никој дост порабил. Главно па се нанашил на то, кар нас пратуе всакиму статичному приказу догајање, не? И нухаја с тем повезани обезности обранава на дорочене теме за логично повезане дејање. Се прави кар ухаја, ти си пач неги приповедни кохеренци догајање, не? И се за то се дутр, цима, в финских теоријах, е обичај да се сите разни ексцентрични монтажни фигури и ексцеси именуваја атракција. Чеправо, кој човекот се во тем помену, при Ајнштајн појавува само празбор три фини доставки, октобру и старо и ново. Друга поменна власност атракција па е асоциативност. Ајнштајн прави свободна, монтажа полјубно избраних и неодвисних атракцији, не? Намреч неодвисних од потека приповеди. Та е била запот помемна влога во негови теории интелектуалнега филма, кер не би, кот кажу текст од драматургија филмска форме, асоциативна монтажа омогочила настајање полјо. Скомбинирање двех различни догодки кои неодмерно приспевале к освобаѓање целотнега догаѓање од часовних и просторски делочил. Ајнштајн е тоа идеја филмска интелектуалнога филма развијал кој е хотел поснет Марксов Капитал. Тоа бистен за идеја атракција е поем упливање на гледалца. В чемер би Ајнштајн спел главна функција филма. Зај, че цитирам еднега познат спис, прави: «Наш филм е предсем ородие за извајање уплива на гледалца». За Ајнштајн е било прашање филмска форме, змере повезано с идеолошкога влекувања, вплива на гледалца. Цимо во еден згоднешен текст о материалистичен престоп финински форми, прави, не? Филм разумен предсем кој трактор, кај најглубоко преворе гледачи во психо во дани разредни осмерители. Скажа, финска форма е била за вектор и спектатурализација революционарни биологија.
zlasti v omenjenih treh filmih, ne, kjer je proizvedla nekaj ekscesnih metafor, kot jih Eisner sam imenoval, in ki so bile tudi poznaje deležne hude kritike, češ, da so iz ideologije, čeprav res na njen račun, naredile dober vic. Ne. Čeprav je ta bistvo tako uspel, prav zaradi silovite želje po dobesednih figuraciji ideološke vsebine. Zdaj se še vrnem malo še po Temkinu, vendarle, ne. Kaj sem že zamenil te atrakcije, treba povedati, citirati en njegov spis, ki pravi, da je po Temkin popolna revizija atrakcij iz stavke. Zdaj, ta film je nastal kot projekt v počastitev 20-letnice ruske revolucije 1905 za časa carja Nikolaja, ki je po ruskem porazu v vojni z Japonsko, ne, močno odvignil davke, povzročil revščino, a ne, in zanetil upora med proletariatom, kmeti in tudi med delom vojske, zlasti v vojni mornarici. Ne. Zdaj, Sankt Peterburgu so carjeve čete streljali na mirne demonstrante, potem je car ugodil zahtevam in vpeljal ene reforme, ki so zahtevale in sprejel tudi prvo rusko ustavo, ne, in dumo. Zdaj, Eisenstein je ta film posnel in dokončal v treh mesecih, ob vsem tem, da je še revolucionarno tudi po uporabi tehnologije, izdelal so posebne objektive, uporabil so posebni način osvetlitve, uporabil so tudi arhivske posnetke, tista skadrila, a ne, je z arhivskega gradiva, potem posebne vozičke za vožno kamero. No in film je imel premiero 21. decembra 1925 v Bolšoj teatru. Zdaj, Eisenstein se je kar držal, ne, zgodovinskega dogodka, vključno s ta zadnjima, ne, da je carjeva flota ni streljala na Potemkin, ne, ker je v Porto kraj že zajel precejšen del vojne mornarice. To, da najboljši prizore, ne, si je vendarle izmislil, ne, in to zlasti prizor sepenca pripravljena streljanja mornarja na ladji in seveda prizor z vojaškim masakrom na Odeških stopnicah. Zdaj, prva sekvenca je bila celo prvi prizor z Nepalubija, ne, je bil celo predmet majhnega sodnega spora, ker namreč pojavil se nek star mornar, ki trdil, da je bil na Potemkinu in da je on dal Eisensteinu idejo, da mornar je določene za eksekucijo, a ne pokrijejo s tisto ponjavo. Zdaj, sodišče to mora raziskovati, to zadevo je ugotovil, ne, da če so na carski floti že kdaj izvajali eksekucije, ne, na palubi in na ladji, so ponjavo položili na tla, ne, da so mornar ne star, ne, ker je to bolj praktično, ker niso skrbjo zapacali krv palube. Ne. Tako da je sodno velja, ne, ta sekvenca za Eisensteinovo invencijo. Zdaj, bi omenil, mislim, tako, v tem celem morju vseh razlag, ne, ki so že šli Eisensteinu, tega filma nekako prevladujejo tri linije interpretacije, ki bi sam na kratko skliciral. Sicer, prva je ta, ki bo recimo bolj negativna, mu priznava, da je to sicer estetsko odličen film, to da v bistvu in dejansko, ali predvsem, je sovjetsko propagandno film. Ne. Skratka, to ta model, ki potem postal veljajo pa splošen za vse take, recimo, idejno, kako kontroverzne filme, recimo tudi za v filmu Leni Riefenstahla, ne, Trenut volje, velja ta ista sintagma, ne, estetsko-mojstrski, ne, ampak ideološko nazaznjaška, se pravi, propagira nacizem. Zdaj, druga
Drugi model je ta, da je Eisenstein ustvaril Potemkin model političnega filma. Ne. Zdaj, to je recimo deloma problematično, kolikor se politični film meri po vsebini, a ne, po dobesedni politični temi. A ne. Mislim, problematično se z vidika na Eisensteinove spise, ker je on zagovarjal, da je emocionalna energija stvar v filmu stvar same filmske forme, izumljena na novega načina, ne, revolucionirana s filmske reprezentacije. Ne. Ampak vendar je ta model v zgodovini prevladoval, a ne, in tudi si poznajši še skoraj današnji politični filmi, a ne, ker velja za politično, so nekako narejeni po tem Eisensteinovem zgledu. V tem je, bi vendar je še dopolnil, ne, da vsi ti tri filme, ki so veljali za revolucionarni, recimo Stavka, Potemkin in Oktober, ne, so preteklih dogodkih, se pravi, Stavka rezimirala vsa delovska gibanja v zgodovini, potem, ki je bil narejen 20-letnici ruske revolucije, ne, oktober pa 10-letnici oktobrske revolucije. Medtem, z enim samim filmom se je lotil recimo politične aktualnosti, se pravi, oziroma upeljave sovjetske kolektivizacije in pa industrializacije podeželja, ne, tam je pa spet začel uporabljati svoje montažne ekscese, a ne, recimo kolektivizacijo metaforiziral kot poroko bika s kravo, a ne, industrializacijo recimo je erotiziral, ker tam je na vas imajo mlečni snemalnik mleka, a ne, potem tisto mleko škrpi po obrazu ženske, ki je vsa ekstatična. Ne. Skratka, ni bil seveda, je imel že takoj probleme, a ne, potem film 10 let ni mogel narediti druga. Potem je pa še tretja, recimo, ne, ki pa je prva podarjala propagandno značaj, je druga podarjala zlasti njegov estetske kvalitete filma. Ne. Sprav, da je to umetniška transformacija zgodovinska dogodka, a ne? In v zgodovini v bistvu tudi prevladuje prav ta, ne? Mislim, to estetsko interpretacijo je peljal zlasti Viktor Šklovski, ruski formalist, potem pa najdete skoraj vseh zapisih, recimo eden je Žana Mitrija, ki pravi recimo, da pri Eisensteinu nobeno dejstvo, noben posamezen dogodek, noben lik ni spremljan v njegovem razvoju. Mali so prikazani zmeri v paroksističnih trenutkih. Eisenstein pa kaže le zglobje dogajanja, pripravo dejanja in na to njegov rezultat ali učinek, kar daje njegovim filmom in še posebej Potemkinu tako veliko dinamično moč. Ne? In tako kot ne zasleduje psiholoških razvojev, Marvec se osredotoči na izbruhe kolektivnega dejanja. Tudi njegov časov, ne? Skoče. Ne deluje več, ali? Je. A dela? Ok. Skratka, so zgoščeni na trenutke, oziroma na zgostitve. Ne? In skratka, da je Eisensteinov dinamizem ni evolucijski, ni dinamizem počasne transformacije, marveč je dinamizem eksplozije. Ne? In nekaj, da se je v filmske zgodovini pa prijela zlasti ta estetska interpretacija, ne, ki podarja pa njegove umetniške kvalitete, je potem, ki tudi dejansko tako vplival na samo filmsko zgodovino, samo da na same filme, ne, zlasti s temi svojimi montažnimi prijemi ali pa
drugim živskim rešitvam, ne, recimo, ne vem, motiv stopnic, odeških stopnic, ne, najte zaštete filme, recimo, na zadnjega je mogoče najboljše povzel De Palma v Untouchables, ne. Skratka, potem trenutek gradne suspenze, recimo, na palubija, ne, ker se priprave na streljanje, kadri se zamenjujejo z navidez centralnimi kadri z detaljni zlagi, ne, tako. Skratka, filmi so dobrali to, kar je potem, ko nas je delo, da je najbolj učinkovito. In tudi jaz bi na sezadnje izpostavil zlasti dva vidika, ne, se pravi, prav, recimo, na palubi gradnjo suspenza v funkciji reprezentacije teme revolucionarnega bratstva, ki je verjetno bistveno tele v tem filmu, in pa sekvenci na odeskih stopnicah, ne, ki pa je vendar spet uporabljala montaže atrakcije kot fizične momente spektakla, ne, še kako fizične, in funkcije reprezentacije terorja oblasti. Ne vem, zaenkrat to. Podavanje, zdaj bi pa na tem mestu dala priložnost še vam za komentarje oziroma vprašanja. Isto rekel tudi za Ivana Groznega, ne, ki sicer ni direktno, pač zastave, ki se tam vihrale, sicer niso bile rdeče, ampak pač v podtonu je to še vedno obramba domovine in tako. Ne. Zdaj, ampak režiserjev pristop se je pa zelo zamenil, pač iz tega hitromontažnega pa dialektičnega načina imamo zdaj monumentalne podobe slike. Pač, A je zamenil svojo paradigmo, je razložil ta preskok? Ja. Zdaj, tako, skratka, po staro novo, generalna linija, ne, z 19. leta je šel Eisenstein, recimo, najprej v tujino, mislim, celo tako, Stalin ga je pač poslal na mesto Gulag, rekel, pet malo vrne, ne. In je šel, dokaj šel v Paris, z Joycem je že sadno tem, da bi naredil film po njegovem Ulixesu, potem je šel v Ameriko, ker je skuponudil, da bi naredil Dreiserjevo ameriško tragedijo, je tudi naredil scenarij, ampak potem producent je zavrnil stvar. Potem pa je Upton Sinclair, ameriški pisatelj, mu je ponudil, da bi celo financiral moj film, da bi posnel film v Mehiki, ki ga je posnel. Tudi, ampak potem, ko je Eisenstein je tudi redno pošiljal v Raši, ko se že se pravi tisti dnevni posnetek, ki je pošiljal v Ameriko, in ko se potem pač vrnil, da bi to zmontiral, ne, je srečal že spremenjene ljudi, ne, tudi Upton Sinclair sploh ni več hodil poznati in tako naprej, film se mu zaplenil, ne. Šele naknadno, Mary Seaton, njegova prijateljica, je potem naknadno nekaj zmontirala, ne. No, potem se vrnil v Rusijo, ker se pa že vse spremenilo. 35. leta je bil slavni kongres, tudi filmarjev, pa še prej pa eno leto prej pisateljev, ker so sprejeli doktrino socialističnega realizma. Ne. In Eisenstein so sicer dali, kolikor velikemu, da preseduje filmarskemu kongresu 35 leta, ker so ga vsi po vrsti so ga napadali. Te njegove filme iz 20. leta, ne, to so vsi raztrgali, to so te montažne domislice, goli formalizem, artizem, poigračkanje, to ni imelo vezo z
realnim ruskim človekom. Srbska doktrina socialističnega realizma prav to, da se vrača k realnemu ruskom človeku, oziroma tem, kako on postaja junak dela in tako. Ne. In predvsem tema, kar je Eisenstein najbolj sovražil, recimo, ne, k psihologizmu, se pravi psihološkemu, psihološkim likom. Ne. In pol je tako naredil, zelo pa ni dobil nekaj let filmov, je samo predaval na visoki šoli za film, ne. In pisal, ne. In v bistvu je sprejel samo kritiko. Mislim, obstaja ena huda, mislim, bistvena razlika, ne. Teoretik je epistemološki res, ne, med spisi, z njegovimi spisi iz 20 let, ne, ali materialistični pristop v filmski formi in podobno. In film je po 35, ne, do smrti, teksti. Ne. Skratka, kjer je on začel tudi že revidirati svoje prejšnje poglede na montažo, na vlogo filma, a ne, in se prilagajati doktrini socialističnega realizma, in v tem stilu je posnel tudi že Aleksandra Nevskega, a ne, ki je najmanj Eisensteinovski film, verjetno ne edini, ker Eisensteinovski moment je spet, ne, najbolj fizičen, a ne, se pravi, bitka med nemškimi, teutonskimi vitezi in ruskimi kmeti in uporniki na zaledenenem jezeru. Ne, mislim, to bitko so oni, so ruski vojaki dobili prav zato, ker so bili teutonski vitezi, seveda, težki oklepniki, a ne, in so se na jezeru pač letje se zlomili in so se potopili. Seveda potem Eisenstein, oziroma Ivan Grozny, ne, ki je treba tudi upoštevati, pri filmu je zmerko, ne, tehnika tudi vse je ločil. Svetka, vmes je prišel do zvočnega filma, ne, 29 leta. Ne. In zvok sicer Eisenstein je napisal, ne, da bi bila najslabša uporaba zvočnega filma ta, da bi ljudje videli in hkrati slišali govoriti. Ne. On je kot hud, mislim, kot velik sovražnik realizma, ne, pač ni malo pač tako realistične tega prikaza, ne, in je zagovarjal recimo kontrapunktno uporabo slike in zvoka, ne, tako da se to ne ujema, ne, oziroma da podoba eno, zvok ne pokaže drugo, ne. Mislim, ampak zvočni film se seveda ni razvil v smeri Eisensteinovih idej, ne, ampak prav v smeri večjega realizma in zvok seveda glavni faktor, ne, krepiti filmskega realizma. Ne. In to je tudi, že to je pač vplival na spremembo filmske estetike. Teda, ne. No, in Ivan Grozny je seveda tudi že v tem duhu, čeprav je tudi s tem bil problem, ker so nekateri videli, ne, da je kakor to portret Stalina, ne. In čeprav je Eisenstein meni, da zasebno imel misli svojega nekdanjega učitelja, režiserja Meyerholda, ne, ki je bil potem tak tiran. Še kakšno vprašanje? Ja, drugač bi se pa še v imenu Delavsko-bankarske univerze še enkrat zahvalila pač gostu za predavanje, pa vam za obisk. To je vse. Hvala.